Z veseljem bi ga malce ponakazil. Pa ponakazil. Kaj praviš, popa? Popoprati bi ga bilo treba. Popoprati. Seveda! Popoprati! Popoprati! Zaželeni popo! Fuj! Fuj, fuj, fuj! Naravnost, osladnost, diši po lepoti. Po miru. Primakuje začet. Ostrih. Pekočih. Tebe je to, moj popaček prihaja kraljevi dvor. Popoprati bi jih bilo treba. Skriva se in pogleda. Kakšen krasen dan, veličanstvo. Neverjetno. Najlepši dan, kar sem jih kadarkoli videla. Celo sonce je danes bolj sončno kot ponavadi. In bolj rumeno. In nebo je brez oblačka. In mnogo bolj modro kot včeraj. Tako lepega dneva ne pomnim. Dan kot nalašč za čokoladno tohto. Papa, očka, tohta. Seveda, princeska moja. Tohta. Moja tohta. Kako dobra tohta. Princeska pa ne sme napovedati čudovita sladkega. In tako je prijazna. Tako je simpatična. In tako princeskasta. Poprati bi jih bilo treba. In koga bi najraje popopral, popaček moj? Princeso, najraje bi popopral princeso. To je prava beseda, popa. Poglej, princeska se sladka s čokoladno torto. Napoprajva tale piknik v kuhinji. Približaj se ji, popa. Najdi pravo mesto za skok na torto in se potakni. Pomagal ti bo. Samo kriček. Našemu veličanstvu se zazdelo. Božica, kako kašlja, nekaj moramo storiti. Kaj pa? Pomagati je treba takoj. Kako pa? Udarite jo po hrbtu. Princeso, udarite. Princeso ne bom tepla. Jaz že ne. Ampak nekaj moramo storiti. Pa trepljajte jo po hrbtu. Takoj jo pa trepljajte po hrbtu. Princeska moja, bežete pijan. Ucijatu, princeska moja, takega kašlja pa še ne. Izkašljati me hoče, predržica. Ne boš me, ne boš. Nikoli več me ne boš mogla izpljuniti. Čokoladna torta ima okus po popu. Moral bi obglaviti kuharja, če že nosiš krono na glavi. Naš kuhar brez glave, ampak princeska. Kaj pa govori? Kaj pa govori? In kako govori? Ubogi kuhar. Princeska moja, vse se ti plene, bol čokoladne torte še nikoli nisem jedel. Naše veličanstvo je bilo zmeraj velikanstvo, kar se požiruštva tiče. Kaj ti je ven napičilo, ne ti potipnem čelu, saj si vsa boča, očina ti udarila v glavo, to bo. Pri priči moraš v senco na hladno, pri priči. Samo vročino ima. Spočiti se mora in vse bo v redu. Čaj z limono, to najbolj pomaga. Zmeraj je še boljše. Samo vročino ima. Čaj z limono, spočiti se mora in vse bo v redu. Samo vročino ima. Kus po boku. Ne, to je zdaj moja torta, moja torta. Vročina je udarila v glavo. Vročina ognjena.
ki ni znala izreči niti ene same prijazne besede. Zato so se ji vsi izogibali. Kdo ga bo odnesel? Halo, kje pa ste vsi? Kdo bo odnesel princesi zajtrk? Na, spet so se potuhnili, izpareli, da jim le ni treba princesi pred oči. Jaz pa ne smem nikoli izpuhteti. Bo, kar bo, tudi neprijazne princesi jedo zajtrk. Ali pa kuharje. Naprej, lahko pa tudi nazaj. Princesa! Kar izvolite. Vaše veličanstvo, prinesel sem vam vaš zajtrk. Seveda je naš zajtrk. Kje pa so vaše rokavice? Rosana, poglej, no, Juha kuhar nima rokavic. Princesa, jaz vidim in voham samo okusnost, eno samo sladko tihožitje s pladnjem. Nič čudnega, da imaš 3 podbradke. Ampak princesa! No, Juha kuhar, kje imaš rokavice? Vaše veličanstvo, jaz sem bila kuhar in še nikoli nisem slišala, da bi kuhari nosili rokavice. Na takšen tip moraš rokavice. Kaj bi prinesel zajtrk za kuhali? Saj vam nočem nositi zajtrka in ne kosila še najmanj pa večerjo. Odpovedujem službo in lahko si kuhate sami, si sami nosite hrano in si sami nataknete rokavice. Nepreklicno odpovedujem službo, vaše veličanstvo. Pripomniš, za zajtrk zahteva na pljanju svojo glavo. Sploh vas ne prepoznam več, princesa. Ubogi kuhar, to je bila že njegova 98. odpoved. Pravno, pa da bo tudi zadnja, če ga vaše veličanstvo baba ne bo uspelo pregovoriti. Kakšna škoda bi to bila. S tem naj se ukvarja papa. Kar je preveč. Pregnati najboljšega kuharja v 9 kraljestvih zaradi rokavic, užaliti kuharskega maestra, kot je vaš strežnik. A ste pozabili, da je moral vaš papa zaradi vas že 27-krat zamenjati vse služinčat? A si odslej nameravate streči kar sami? Mi pa boš trega ti, Rosana. Tam bom, Tino. Še zato, da vas učim francoščino, mi je pošteno žal. Iz ljubke princeske ste postali nesramnesa. Tebi nič ma, Rosana. Skrbi raje za tvoje podbradke, drugače se ti bodo prehitro staršali. Kar je preveč. Takoj zdaj, da se opravičite, ali vam šla poklanja. Hej, sliši, princeska moja, si bila spet nesramna s kuharjem. Saj pravim mi o kralju, kralj na vratu, hočem reči pri vratih. Rosana, poberi na papano kono. Najbolje, da mu jo privežeš na glavo, da mu ne bo stajno padala. Ja, ti. Cruciatu, seveda mi pada od skrbi in jeze, ravno kar sem spet pregovarjal kuharja. Ne ostani. Cruciatu, veš, kaj to pomeni in ko bi vse tvoje izobraževanje potekalo tako, kot se spolovi? Se popolnoma strinjam, popolnoma. Ampak papa, moje izobraževanje poteka naravno tako, kot se spolovi za princeso. Za nesramneso. Ne skrbite, vaše veličanstvo, vsak pob ima svoj zoben, tudi princesi. Če ima vaš popa, ki vpliva na njo, prosim. Ura, francoščine. Prosim, bodi pridna princeska moja. Čeprav se vsi sprašujejo, zakaj je princesa tako neprijazna, se o njenemu popu nikomu niti ne sanja.
Pariz je glavno mesto Francije. Nič čudnega, da je prav tukaj doma en najstrašniji najočarljivejši v glasbeno-popevniških fenomenov, francoski komon, šanson. In vaše princesne veličanstvo. Pardon, mademoiselle Kozana, samo še enega. Rosana, če dovolite. Seveda dovolim, mademoiselle Kozana. No, bomo začeli s vodom. Sam ne ljubim. Zdaj se mi ljubim. Lizati bombone. A ja, bomboni, čeprav vidim, ste jih pojedli že celo vrečko. Ob enem pa niste izmislili še nobene francoske besede. Le ciel de Paris s'envole une chanson. Meni nič na Paris. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Les mots s'évident. Sous le ciel de Paris marchent deux amoureux. Meni nič na Paris. Seul bonheur se construit sur une fait pour eux. Sous la bande merci à Philodon Acide, le musicien C'est mieux que la mer. C'est Nisem še slišala, da bi se komu od znanja francoščine zavrtela v glavi. Nekdo mora biti prvi. Zmrazi me, če pomislim, da bi bila to jaz. No, ne govorite neumnosti. Zdaj se že tako dolgo učiva francoščino, da bi morali po francosko celo misliti, ne govoriti. Saj mislim, čisto po francosko razmišljam. Kakšni so francoski poljubi? Smokci. Bila sem založena za francoščino in ne za francoske poljube. Dobro z baletnim mojstrom Klavierom Plesničkim. To ni vaša stvar. In še nekaj, baletnemu mojstru je ime Vladimir Kopricki. Imenitno, draga princesa, uspelo nam je dokončati oziroma pokončati uro francoščine, ne da bi izrekli eno samo francosko besedo. Jaz sem pa ravno kar pokončala vrečko bombonov in bili so zelo francoski. Kakšna bo šele princesa prispela pri uri plesa z Vladimirjem Kaprickim. Zelo zabavna.
Presnički, dajte mi že enkrat mir. Princesa, samo malo. Predstavljajte si, zakaj ne bi si predstavljala na glavi vrč s vodo, ko se brez njega boljše počutim. Ampak princesa, to se samo tako pravi. Kajti ples je najprej v glavi, potem šele v petah. Jaz ga imam najprej v želodcu. Mojster Presnički. Pa pustiva za danes valček in ponoviva menuet. Menuet za splesnic. Samo malo, princesa. Nič, princesa. Od vaših plesov mi bo zrasla ples na podblatih. Da namišljem menuet, izmišlija za splesnik. In nos lesa v sprzi, pomen rame kot paket. Wolka by nam nie spada med dworne plese. A predstavljaj si pardon, da je predstav bil končan. In od plesa v sprzi, pomen rame kot paket. Kako čedno ognjeni popor žari. Kaj bo šele na uri glasbe? Princesa! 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 No! Nikar takšnih disonanc, princesa. Od disonanc me zmeraj zaboli glava. Kadarkoli moram igrati. Me spreleti takšen srh, da me zazeve v lase. Mene tudi, princesa, mene tudi. Poglejte, lase mi postajajo po konci. Meni tudi, princesa. Ta glasba je za znorit. Umirite se. Začniva spet z osnovno tonsko lestvico. To ni tonska, ampak stoptonska. Še danes se bom pritožila pri papanu. Pustiva flavto za danes. Odpočiva si ušesa in dalje. Kaj zabojva. Nekaj lepega, nežnega. Tukaj je. Pesem o rožnem vrtu. Za danes ka brez upevanja. Privoščiva si koncert za dušo.
naše refren. Princesina vzgoja in izobraževanje sta super. Tako gre iz dneva v dan, naprej in naprej. In princesinih neprijaznosti ni videti ne konca, ne kraja. Nič čudnega, da kralja že pošteno skrbi, če bo princesi sploh mogel najti princa. Joj, tako lepa pa tako neprijazna. Le kdo jo bo hotel za ženo? Ne skrbite, kralj. Slišala sem, da princ sosednjega kraljestva prihaja na naš dvor. Poglejte, nekdo prihaja na naš dvor. Izgleda kot princ. Kako je lep. Kaj nekdo princa sosednjega kraljestva prihaja na obisk? Princ. Moj popa, čeprav je princesina neprijaznost razklašena vse do smašne dežele, je prijavil na dvor, princ. Pa moj popa, pa ne hoče princeso za ženo. Spoštovano veličanstvo, dovolite mi, da zaprosim za roko vaše nadvse očarljive hčerke. Prav rad vam je dan za ženo, spoštovani princ. Veste, s hčerami so same težave in z mojo so res... Vsak povr ima svoj zoper, tudi princesin. Seveda, vsak popa ima svoj zoper. Vsak popa ima kaj? Super, tudi moj čarovnik zmeraj ponavlja, kako ima vsak popr svoj super. Na, kam nisem rekla veličanstvo? Na, vam ni rekla veličanstvo? Kaj pa je? Zakaj pa sem morala takoj priti sem? Ne zamerite, ljuba princesa. Večkrat sem vas občudoval, ko ste se sprehajali po vrtu. Vrtnice so lehtile in vi ste bili lepši od vrtnic. Ste slišali, vaše veličanstvo? To je prav gotovo najprijaznejši princ v 9 kraljestvih in še 6. In najlepši! On že, ja, a žal tega ne morem reči za svojo princeso. Najbolj očarljiva princesa, za vas bi snel mesec neba in ga položil na vaše lase, pa vam moram podariti le tole pesem. Skoz majsko noč lehti pomladne brise, prazničen veter obveja, zastaja, a ti si lepša od miline maja. In v menine zadržno v ljubezen, ti si princesa. Princeska moja, te ni nič sram, ne raje bi se pogreznil v zemljo. Saj se pa lahko. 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 S
bala krona na nos. Ne zaslišano. Princesa je danes še bolj nemogoča kot ponavadi. Je to sploh mogoče? Samo poglejte jo. Neverjetno. Princeska moja. Nisem tvoja, ampak svoja. Zapiši si že enkrat butico, samo svoja. Princeska. Princeska. Res ne vem, kaj ima danes. Normalno sploh ni taka, res ne so sploh ne. Nikoli. Bravo, princesa, tako se govori. Poglej, Popa, nekaj je pa res čudno. Ob vseh princesinih neprijaznostih se princ samo smehlja in jo še vedno hoče za ženo. Zoper, zaljubljene prince ne zaleže niti Popa. Poglej, poročila sta se kaj takega. Kaj ne bo, ko bo princesa prispela na dvor prijaznega princa. Takrat pa bo videl princ mojo poprosto moč. Zdi se mi, da je tale palača že od nekdaj čakala nate. Izvolite. V znak dobrodošlice vam poklanjam najlepši šopek v kraljestvu. Izvolite. Sam sem ga izbral. In jaz sem mu pomagal. Izvolite. Uj! Takih rož ne maram, grozno smrdijo. In tvoja palača je grda kot velikanska krastača. Morda se ti bo jutri že zdela lepša. Danes je odhujena od dolge ježe, jutri bo zagotovo bolj prijazna. Odpočiti si mora. Tako naporna pot, jutri bo zagotovo prijazna. Na tla je vrgla najlepše rože v kraljestvu in rekla je, da smrdijo. Nobene rože več ne dobi od mene. Od mene tudi ne. Bile so moje rože, ne tvoje. 3 so bile moje in 7 je bilo tvojih. 9 je bilo mojih. 7, 9, 7, 9, 7, 9, 9, 7, 7. Že prvi dan je princesi uspelo užaliti vse prinčevo osebje. Vse razen čarovnika. Čuden ti čekale čarovnik, res čuden. So pa drugi bolj užaljeni. Vestva se jezi, samo poglej. Kar je preveč veličanstvo. Hotela se mi pomagati, pa mi je rekla, da sem premajhna. Meni je rekla, da sem prevelika. Meni pa sploh ni nič rekla. Meni tudi ne. A prostite, veličanstvo. Res, sem samo kuhar, a še nikoli meni nihče zmerjal s kuhar in trebuhar. Sem najboljši kuhar tega in sosednjega kraljestva in tega ne dovolim. Odpovedujem službo in lahko si kuhate sami. Veličanstvo, še nihče me nikoli ni preimenoval v kratnarja. Sadim najlepše rože. Najlepše sadim jaz. Moje mavrične vrtnice so najlepše in vzgojil ni še noben drug vrt na pod soncem. To ni res. Je res. Ni res. Je res. Ni res. Ne kregajte se še vidva, drugi pa potrpite se še malo, saj do jutri. Do jutri. Kaj ne naklepa princ s tistim čarovnikom? Pravka sta se namenila na vrt, kjer se sprehaja naša popričesa. Samo trenutek, preden lahko sliši princesa. Povej, res lahko pomagaš. Dragi princ, vsak popa ima svoj cop. Tudi za princeso bomo našli kaj pametnega. Gospod Črnorovnik. Dober dan, princesa.
Dragi princ, povejte mi, no, čemu služi na dvoru takle čarodej, a me mislite začarati v žabo kvak? To bi bilo še najbolje. Ampak, ker je princ tako zaljubljen, vas bom samo očaral nazaj, v princeso. To bi pa res rada videla. Dobro! Czarownikami zaczniemy swój czarowny ples. Kamen! Kamen! Kamnolom! Lombesyt! Kamen! Dobar dan vsem. Moj sem Kapricki. Vaše plese so najboljše na svetu. Hvala za nje. Rosana, kako prav si imela. Vsak popek ima svoj copek, tudi moj. Kuha. Vaše juhe so najboljše na svetu. Maestra Pot, kako spevne so vaše pesmi. Ljubi papa. Ona, ti imenitna postaja celo na dušu. Dobar dan, čarovnik. Dobar dan, prijazna princesa. Hvala, da si me očaral nazaj. Le pomagal sem, očarali pa ste si sami. Saj veste, vsak popa ima svoj copa. Moj popa, tukaj nimava več kaj početi. Pojdiva v kakšno drugo pravljico in se potakniva. Rdečo kapico ali snegučico. Odlično, greva!